Gre za dan, ko so kronani številni napori mnogih, ki so si srčno želeli, da bi v Slovenijo dobili eno od podmornic nekdanje jugoslovanske flote kot pomembno pričevanje naše tehnične kulture in pomnik bogate podmorniške tradicije. Vaša velika udeležba, dragi obiskovalci, in ne nazadnje veliko navdušenje slovenske javnosti, ki smo mu priča v zadnjih dneh, nas vse skupaj, ki smo bili udeleženi v tem projektu, potrjuje, da smo na pravi poti in da naši napori niso bili zaman. Kot župana te lokalne skupnosti me prav tako kot veliko navdušenje danes navdaja tudi velika hvaležnost za vseh, ki ste kakorkoli pripomogli k temu, da je tale podmornica danes med nami. No, danes opremljamo slovensko vojsko, opremljamo Slovenski vojaški muzej in park vojaške zgodovine tukaj na Pivki, ampak ne z sredstvom, ki bi pripomoglo k varovanju naše varnosti v prihodnosti, temveč s sredstvom, ki prihaja iz naše zgodovine. Pa veste, nismo začeli obračati zgodovina nazaj, nasprotno. Želimo namreč, da bi ta podmornica tule pomenila ohranjanje znanja. Znanja iz zgodovine in tradicij iz zgodovine za prihodnost. Po razpadu nekdanje države Jugoslavije leta 1991 je namreč Republika Slovenija ostala brez velikega dela svojih pomorskih zmogljivosti in ostala je tudi seveda brez podmornic. Za prihodnost se ne pogovarjamo več o tem, da bi imeli čisto prave podmornice, toda znanje o podmorništvu, to znanje pa je treba imeti. In treba ga je ohraniti, treba ga je ohranjati zaradi več razlogov. Med nami so ljudje, so člani društva podmorničarjev in tisti, ki so desetletja dolgo v nekdanji skupni državi in tudi tisti predhodni državi, Kraljevini Jugoslaviji, skrbeli za razvoj podmorništva. To so bili naši slovenski pomorci, ki so znali ogromno, to svoje znanje investirali v varovanje morja, toda zaradi spoštovanja do tega njihovega znanja, do vseh njihovih prizadevanj, je prav, da imamo danes tu na svojem ozemlju tudi en takšen poseben muzejski eksponat, ki nas bo vse spominjal in opominjal, zakaj potrebujemo varovati in poznati najtemnejše globine svojega morja. Kajti podmornice so velikokrat namenjene prav raziskovanju najbolj globlih, najtemnejših in najmanj znanih delov našega ozemlja. No, z nami sta dva podmorničarja, dva mornarja, ki sta svoje življenje posvetila mornarici, pa podmorništvu in tudi pridobivanju te podmornice. In sicer naša upokojena častnika, gospod Gorup in gospod admiral Pogačnik. Če komu, potem se moramo Gorupu in Pogačniku zahvaliti, ker sta bila neizmerno vztrajna in neizmerno odločna pri tem, da bi vsaj en del te njune skupne nekdanje zgodovine, njunega dela, bil tudi sestavni del našega parka vojaške zgodovine tukaj na Pivki oziroma Vojaškega muzeja v Sloveniji. Zato gospoda Pogačnik in Gorup, velika hvala za vse prizadevanje. Hvala tudi Društvu podmorničarjev, ker so in ste in boste. Morali boste namreč še kar precej časa nameniti temu, da bo podmornica pripravljena na ogled za naše obiskovalce. Torej, ker ste že veliko časa temu namenili in ker vem, da imate voljo, motivacijo in znanje, da boste podmornico še čuvali in jo tudi pripravili za ogled. Predvsem pa, da boste o njej napisali, sestavili in nam vsem skupaj predstavili, kaj pravzaprav takšna podmornica v zgodovini nekdanje države pomeni in kaj pomeni znanje o podmorništvu še dan danes.